Zdaj pa... No, zdaj pa... Zdaj se dajmo pa zred, če nam dal, če nam dal studio spraznit. Dajmo se zresen, zdaj pa spet malce bolj lokalno udejstvovanje, ker lahko. In ker naša televizija skrbi tudi za lokalno pokritost, okej? Okay? Netko kot nekatere konkurenčne televizije, ki jim povejo samo dogajanju, tam najdle do Metelkove. Ne, ne. Mi gremo celo do Ižakovcev. Se ne vem, kje je to. V glavnem, tam imajo... Ižakovci! Tam imajo otok ljubezni, na katerem se nedvomno ljubijo noč in dan. Poglejmo si. Na reki Muri v Ižakovcih te dni ponovno postavljajo mlin na Muri, ki je skoraj pred natanko dvema letoma na istem mestu potonil in je veljal za zadnji v celoti plavajoči mlin na slovenskem delu te reke. Nameščanje 15-tonske konstrukcije v vodo je bil pravi logistični izziv, ki pa je bil minuli konec tedna uspešno premagan. Vse kaže, da bodo na otoku Ljubezni, kot je poimenovana turistična točka ob Muri, ponovno mleli moko in s tem privabljali številne množice. Sam. Mamo pa... Mamo pa bogat jezik. Tok nazivov sem že slišal v življenju za... Ampak, da bi pa tem rekel... Mleti moko? A kdo od vas slišite? Jaz tega še nisem. Priznam. Da bi rekel, ne vem, preden grem s kolegi ven zvečer. Fantje, ja, danes bomo pa moko mlel. Pa magar sami med seboj. Dobro. Zdaj me zanima, koliko ljudi lahko sprejme ta otok ljubezni, ne? To me zanima. Glede na to, da smo nekoč v najboljših časih, ko je seveda mlin in brod sta delovala v polnem obsegu, imeli tudi do 40-50 tisoč obiskovalcev, je seveda naša želja ponoviti te številke, jih seveda morda v nekem doglednem času tudi preseči. To je pa huda orgija. To je pa orgija, oprostite. Tega pa mislim, da še v kakšni napredni italijanski produkciji ne najdeš. Če Roku si Fredi gleda tole oddajo, je zdaj rekel, kaj? To pa je, ne, ljubezni. Kdo pa to pucu za njimi, a to vemo? Pa da so tako liberalni ti Prekmurci, tega tudi nisem vedel. 40 do 50 tisoč ljudi, a ste vi normalni? To je res dobesedno. Svi goli pa košta voli, a ni? Česar ne vem, ne? A je to pri njih že od nekdaj tako, ali je to bolj sodobnejši trend? Tukaj gre res za neko dediščino, pa ne samo dediščino, ne vem, Ižakovec, Bivrašov, Beltinec, ampak dediščino celotne regije, Prekmurja, Pomurja, kakorkoli povedano ga, otok ljubezni je unikaten, edinstven in želimo, da tak tudi ostane. Ja, dobro. Lepo, da lokalna politika podpira mletje moke na otok ljubezni. Torej bo zdaj, ko bojo postavili nov mlin, tam vse po starem? Za razliko od starega mlina, ki je bil v celoti zgrajen iz lesa, ima ta naravni material pri novi izvedbi predvsem okrasno funkcijo. Ogrodje je namreč po vzoru iz tujine zgrajeno iz kovine. Ja, to mi pa ni najbolj všeč. Iz kovine. Ne, ker... Kaj pa varovanje tradicije pa dediščine? Ne, pa tudi... Če prijem na otok ljubezni mlet moko, pol se z unetom ne brat po nesreči v kleščo v neko jekleno konštrukcijo. A ja, je jasno to. Prosim, če lahko spremenite nazaj v leseno. Hvala. Hej, preden greš, klikni tukaj in se naroči na naš YouTube kanal. Imamo pa tudi TikTok, Instagram in Facebook, tako da le urno, le urno.